Poslušaj, jaz predlagam, da jih peljemo na Parentano. Lepo gremo počasi. Zdaj, poslušajte me. Mi gremo kolesariti v hrib do kol. Mi rabimo adrenalin, rabimo akcijo. Ma kakšen adrenalin? Gremo lepo počasi. Gre lahko otroci z nami. Počasi, bomo tudi srečali šavrinke po poti. Še vidiš, ful lepo vidiš. Bomo uživali v vodnih virih, bomo pili pristno vodo. Prosim te lepo. No, noro bo, noro.